fait de plus pas ça. Ah, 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 Виж как, синче, закай се ти си наедал кой би час за то. Как ти с мама ни приправи на специално съд, да какво требуеш? Ти не нарушива на крошни пселен печ, како други. За кай би жетве налагата на крошни печ, како други? А, ти га не почне да кър тако. Ама ти ми налагата на крошни с психологио. Предусъм ми би ради подчертали да Семен Семенович никер не дела, мите па му налагат на крошник веч, като други. О, добро съм разумел за тайни налагата. На крошник ми налагата у понижевали. Синчер, почака. Barva, saj tako ali tako ne bom jedel. Kaj se tu pravi, ne pošedem? Marta, rajši se stegnem po liniji jeter ne klobase, ampak jedel je pa vseeno ne bom. Dobro, a zakaj? Ti si verjetno misliš takole, ker sem človek brez plače, me lahko na vse načine reguliraš. Ali si kdaj pomislila, Marija, kako grozno to življenje vpliva na me? Ker poglej, kam si me pripeljala. Au, a si videla? Kaj je to? Živčni simptom. Živčni simptom? Joj, take burke zganjajo od cirkusa, že meni se tako ne da. Kaj se to pravi, se ne da? Kaj pa naj? Naj potinem, to misliš, a? Crpinem naj, a? Marija, ti mi kar naravno spove, kaj bi rada s tem dosegla? Bi rada dočakala moj zadnji izdekljaj? O, boš ga dočakala, boš! Ampak povem ti samo med nama. Marija, ti si mrha. Kako, prosim? Mrka si, prsica, satan! A, idiot! Au! Maša, prosim te, povej mi, zakaj je mama po noči vidno povedala neke stvari? Au! Kaj jočeš, Maša? Ne! Kaj se je pri vama zgodilo? Jaz ne bom govorila, ne ti Semjon pove. Semjon Semjonovič? Senčak? Semjon. Senčak? Semjon. Senčak? Kaj ti naj kako ve? Daj nekaj na mene, bo kaj praši mi, da lučki imaš. Pri posteli je tipaj, hitro tipaj. Senčak? Ja sem, Maša. O, in Anjo, imam. Pojdite hitro pod mrzlo duš. Kaj? Pojdite pod mrzlo duš! Razumite, bom da dobro.
si videl, Aleksandra Petroviča? Vas ni sram takšne pokvarjenosti? Midva lepo sediva v globokem žalovanju in se pomikujeva v rojenki. Vi pa bi radi pravda na zamenili vrata, a? Pa saj nisem hodila vlomiti teh vrat, morda tetica ali slepar. O, da naše tamice to hošo za to! Bog mi oprosti, samo klatijo se in pohljajo, ki bi kaši ga deca skujali. Ambra, vidite, Ivana. Ja? Če jo mislite prebutati, pa to odsveduje. Niste prijavljeni tukaj. Je dobro, pa zakaj bi me le? Kaj pa nam je, kaj pa tvoje samo? Pa razumite, vada, da se bo ustrelil! O, kdo? Semjon Semjonovič. O, kje? No, ne mislite, se ni slabega. Ustrališu! O, le, kdo se je streljati v stranišče, prosim vas. Nekaj pa ne gre prisposobno. Ja, zakaj pa ima prebutata? Treba je nekaj narediti. Nisem, zato sem prišla k vam, Aleksandar. Vi ste tako plemenit moški, strelišče imate v parku. Pomagajte meni, mami. Pa, signora Marija, pa zakaj niste tega tako povedali? Ja, kaj še žalite? Ja, ampak jaz se bojim, da se bo kratko malo ustrelil, ko bova začela vlamlja. Ne. Čisto potikat se bova priblazila, neko bo najmanj pričakoval. Pol! O nje, ampak čisto niko. Jaz pa sem tam stala in poslušala, ko budalo, mašaris, ko budalo. Kaže, da se je tukaj zgodil nekakšen lapsus. Pa povedi, ste ga po celi hiši iskali? Vse, posod sva pogledali. Razen v kuhinji. Razen v kuhinji. Marija, greva hitro tja. Margarita Ivanovna, ostanite tukaj. Lahko je tukaj varno. Učbenik imam. No, so
samo kontrabas tuba mi manjka. No, kaj hočete, prijatelj, takšne pa življenje. Vsega ne morete imeti, ampak vseeno je treba živeti, prijatelj, živeti. Ja, saj se strinjam, saj se strinjam. O, potem se strinjate z mano. O, živijo, gracijo, sem nekaj prepričal. No, dajte mi knjez, daj pištolo. Pištolo? Kakšno pištolo? O, spet začenjate. Sam sem videl, kako ste si jo taknili v usta, no. Jaz? Ja, vi. Jaz da sem jo vtikal, ampak zakaj? Zakaj mi imate za norca? Pa saj vsi vedo, da se hočete ustreliti. Kdo? Ja, vi. Čakaj. Jaz osebno. Ja, vi osebno. Zakaj pa ne bi se ustrelil? No, povejte mi, zakaj ne bi se ustrelil. Kaj, sami ne veste, zakaj? Zakaj vas vprašam? Zato, ker ste želite od njih brez službe in me mi narodno živiti na ženin račun. Ali ni to malo beda zrasta, da se človek ubije, prijatelj? Moment. Kdo vam je to rekel? O, budite mirni. Vaša žena smo. Ven. Pustite me samega. Prijatelj. Pa ven, ne vem ti! Dajte mi pištolo, pa gre. A ne razumete, od ti naj dobim pištolo? Danes pa res je moment problem dobiti pištole. Čajč iz spodnjega nastropa, recimo, ki je omenjal za britev. Pronto! Za britev? Mama mija, sam je rekel, če pa nima dovoljenja. Sem stavljen. V hišo padejo hrbnjeni. Taka! 6 mesecev aresta. Ja. Dajte mi pištolo! Tam! Potem pa pripišite sami sebi. Dobijo vam slepa ali zgoda. Če se tako ne poberete od tukaj, se takšim predpanjem strelim. Ne bojte se. Ne verjamete? Dobro. Štel bom do 3. 1. O, ti umil. 2. O, kaj mi zelja, da se bojš ustrelim. 3. Kaj da jo zdaj dam? Kje je krošnik? Nikoli ne bi obrnili, kaj se je zgodilo. Lepo čakaj, Marija. Dokažem ti! Dokažem! Senjo, prijatelj, dajte pomisli, da življenje je lepo. Mama mija, lavita je bela! Glede moje smrti. Carpe diem! Ne krivite, nikoli podcetalnikov. Simeon, prijatelj, steci v življenje, najdi svojo bol! Dokažem, kako sovražim, da bi živel na tuj račun. Lepo čakaj. Jo že imam. Od očeta. Podcekalnikov, prijatelj, bodite razumni, pogovoriva se morda. Razmislite, no. No, briga me sanje. Na tem svetu se tako ne bom več bril. Takšnega zakona ni.
Sodišče ne more nikogar obsoditi na življenje, na smrt z lakoto, ampak na življenje pa pač ne. No, ja, dobro, no, ampak kako se pride van iz tega? Aha, rešitev. Rešitev je v ba-ba-ba-bom, tubi! Daj, da, no, kakšni ba-ba-ba-ba-tubi. No, to je kontrabas tuba, basovski rok, oziroma strokovno helikon, ampak pustimo to. No, v tej ba-ba-ba-ba-tubi vidi vso svojo rešitev in vse svoje upanje. Ja, ampak čemu mu bo ta ba-ba-ba-ba-tuba? Aha, hodil bi na koncerte, igral in si tako služil denar. O, ja, no koliko pa stane ta ba-ba-ba-ba-tuba? Ja, no. Kakšni, 5 jurjev, ali pa še več? 5 jurjev? Pa če bi imel 5 jurjev, se tudi brez te baba tu me ne bi strelil. No, to pa imate najbolj še prav. Ne kaže drugega, kot da se pogovorim s svojimi godbeniki. Naj bo vendar posodijo tisto pa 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 tubo. Margarita, draga, kaj imate? Ja, v njem lokalnem kraju. Oh, res, priprosite jih, naj vam posodijo to tubo. Veste kaj, baš ni da bi čakali. Pojdimo, hitro, hitro. Mami.
No, poročite mi ga zdaj na jezik. Ej, jale. Kaj je? Ej, jale. Kaj? Pa kva? Pa ste ne znam, da se močemo. Pa kura se razumeš? Pa naša sem ti povedal, dalje. Od tega te hočete počiraš, tega časopisa si poležite tako še na jezik, tako še naprej. Glunite ta časopis na tla. Prizadevajte si zapomniti položaj svojih ustov pri spljuvanju. Fiksirajte danji položaj in pihrajte, kako pljuvate. To je vse. Za tišino, prosim. Pozor. Odmaknite se rajši, Serafima. Potrgajte še en košček papirja za vajo. Na leto znaša moj zaslužek 24 tisoč, prosim. Vede se pa sprašujete, od česa bomo živeli. No ja, pa vse se niti že nisi naučil igrati, no. Nas igranje in učenje, bo zdaj čisto enostavno. Enostavno? Serafima, skozi ta kontrabas tubo prihaja k nam spet nepozabno življenje. Maša! Ti samo pomisli, kako lepo je vrniti se z koncerta, z dobro plačo, sesti na sofo, v krogu svoje družine. So prišli danes loščit tla? Kako da ne, Semjon, seveda so prišli. Pa tisti kip, v katerega sem se zaljubil, ste kupili. Tudi tisti kip smo kupili, Semjon. Dobro, dajte, nalite mi še malo jajčnega likerja. To, Nita, to je življenje. No, sicer pa od tega trenutka dalje zahtevam, da mi dajeta vsak dan tretjino več tega pravkar omenjenega likerja. Prvič, ker mehča moje prsi, in drugič, ker mi ugaja. Ampak, veste, če jajca so strašansko draga in... Za koga so draga? In koga se to sploh tiče razen mene? Do zdaj ne služi, jaz ali ti? No, Semjon, tehnično tudi ti še ravno ne služiš. Vš čas moteče posegata v moje planirane zaposlitve. Namesto, da se tukaj z mano pričkate, se raj še usedite in poslušajte muziko, Serafima. No, gremo. Križanka. Pa, sploh pa zaklimam za ustrezno tišino, kar je posegovarjam. Skala. Skala? Kaj je to skala? Ja, veš, Maša, skala je popkovina glasbe. Popkovina glasbe? Ja, listvica. Ko premagate to popkovino, se rodite kot godbenik. No, zdaj se bom vsega naučil. Da bi se pravilno naučili skale, bo priporočam jaz, svetovno znani umetnik Tona. Teodor Hugo Schulz! Najcenejšo metodo. Kupite si najcenejši tla... vir. Kak so tla vir? Ne, počakajte, spoljte, ne mogoče. Priporočam najcenejšo metodo, kupite si najcenejši tla... vir. Pa kaj se to pravi? Pa kaj se to pravi? Moment, zakaj tla vir? Zakaj tla vir? Da, v obombah navajam, kako se igra skala. Igrajte jo na klavirju in jo posnemajte na basovskem roku. Kaj je to za vraga? Pa kaj je to? Se to je kon?
Mama! Ne nisi umetnik, Teodor? Koga sem? Ampak da vam podleš! Da vam pisket s to svojo bukovino! Naša moj zaslužek 24,000 evrov. Na, Senček, tukaj imaš svoj jajčni liker. Kdo je? O, oprostite, sem vas morda zmotil. No, če ste bili s čimer koli zaposleni, vas prosim, da kar ne potrebujem. Ne. Se mi ne budi. Kdo pa ste vi pravzaprav s kom ima? Hrad bi vas najprej vprašal, če govorite, s kom imam jaz prijetno čas govoriti, gospod... Podsekalnikov. Podsekalnikov? Ja me veseli, gospod, ja. Dovolite mi, da vas vprašam, ali ste vi tisti podsekalnikov, ki ste želi? Doktor Rekov. Ne, se pravi, jaz tega nisem rekel. Jaz nisem tisti. Bog mi je priča, da nisem tisti. A da niste tisti? Ne, več vred aretiraš zaradi nošne orožja. Ja, pa kako pa to, no pa, poglejte, no, prosim vas, tukaj ne imam listek s vašim naslovom, no, poglejte ga, no. Glede moje smrti ne krivite nikoga in podpis podsekalnikov. A torej, ste vi podsekalnikov? Šest mesecev aresta. No, vidite, pa sva skupno. Ne, tako ne gre, gospod podsekalnikov, ko bo kdo korist, a? Poglejte vas, prosim, tedi moje smrti ne krivite nikoga. Narobe, vi morate kriviti in obtoževati. Na meni imate, da se ustrelite. Prav, lepo, imenitno, ustrelite se, Bog vam daj zdravja. Ustrelite se, prosim. Kot družbeni delavec. Kaj ti, ne pozabite, da niste sami gospod. Ozrite se naokrog. Ozrite se po naši inteligenciji. Kaj vidite? Marsikaj. No zakaj pa slišite? Ničesar. Zakaj ničesar ne slišite? Ker moči, inteligenca moči. In zakaj moči? Ker je prisiljena močati. Mrtveca pa ne prisiliš, da bi močal gospod noče. Mrtec pač zdaj spregovoril. Te naš, ne, zato tisto, kar od tega ti živi človek, pove samo mrtec. Prišel sem k vam, torej kot k mrtvecu. Prišel sem v imenu inteligence. Ne, veselite, da sem vas spoznal. Sedite, prosim. Poslavljate se od življenja, gospod. Glede te točke imate prav. Resnično, res, živeti se ne da. Toda, nekdo je vendar ne kriv, da se ne da živeti, kaj ne, gospod? Če jaz ne moram govoriti o tem, govorite vi brez težave. Vi ste namreč zdaj svobodni. Nimate se česa bati.
Povejte mi, no torej, odkrito, pošteno in pogumno, koga krivite? Jaz? Ja. Teodorja Kuga Šulca! Nedvomno, da je kriv gospod, tudi on ni edini, veste, vse morate okriviti. Bojim se, da še ne razumete popolnoma, zakaj se boste ustrelili, kaj ne. Dovolite mi, da vam razložim, no. Prosim, prosim. Vi si želite vzeti življenje stare resnico. Veste kaj? To pa je ideja. Samo da resnica ne čaka, gospod podsekalnikov. Lejte, pri priči razstavljate dalje lista in napišite novega. No, dajte ga, tako, tako. Nova pisma, zapišite vse, kar si mislite, obtožite vse, ki jih je treba in zastavite naši vladi brezobzirno vprašanje, zakaj ne vključijo stvar graditve nekoga, ki je tako lojalen in sposoben in čuteč, kot je nedvomno Aristar Dominikovič Gološčakov, najši. To pa je to. Eto sem pa jaz, to vidite, jaz. In ko se boste ustrelili in napisali tak listek, se boste ustrelili kot heroj, junak. Vaš strel bo zbudil spečo vez države, to postane naj za našo javnost. Vaša smrt postane najdražja tema za vse debate. Vaše ime pojde od ust do ust. Vaš portret bo krasil naslovnice vseh časopisov. In vi, vi postanete gesno parola. Še, nadaljujte, Vsa inteligenca se bo zbrala v vaši krsti. Cvete žele vas ponesel tuk na ulico. Katafalk se bo utapljal v rožah in čudoviti beli konji, pokriti s belimi ponjavami vas odpeljajo na pokopališče. To ti je življenje. Jaz bi se sam ustrelil, pa se ne moram, ne moram se, ne, iz načelnih razlogov. Dobro, kako le se dogovorila, gospod Podsekalnikov, vi napišite osnutek pred smrtnega pisma. Ne, ne, še bolje, jaz ga bom napisal, vi se ne pišete in ste vidite. Vi ste kupec, vi ste generalmajster, vi ste titan. Dajte no, dovolite mi da vas objavim, gospod, dovolite mi da vas objavim, moj nevrite. Nisem rukal, ko je umrla moja mati. Moja oboga mati, to ne zdaj, to zdaj. Oprostite. Žrtvoval se bom. Žrtvoval se bom za vse. Čudoviti konji v belih krvih. Brezpogojno se žrtvujem. Zdaj ne bom vse spravil na dan. Ti imaš še papir. Zdaj ne bom vse obtožil. Ti je papir. Predajte, duše moje drage. Pa ste mi padle v kremplje. Vso resnico napišem, vso kakršna je. Resnice pa je v meni kot peska v morju. Monsieur Podsekalnikov, ste to vi? Jaz. Ja. Oui, madame. Seznanite se z mano. Kleopatra Maksimovna, a vi mi lahko rečete, Maca! Maca? No, in zdaj so se...
Zavzemite se za dušo in se ustrelite zaradi mene. Prerodite ljubezen, prerodite romantiko in potem na sto in sto deklet se bo zbralo v vaši krsti in se upotekali. Na sto in sto fantov vas ponese na nežnih ramah prelepe ženske. V belih ponjavah. Prosim? A, oprostite, zaneslo me, matra Maksimona. Res, kaj že? Jo, vi ste nekakšen divji brezumnež, me si pocekalnikov nikar ne poljubljate, me prosim vas. Ne, zagotavljam vam, da nisem imel mnenja. Potem je jasno, da se posebej pač odrečete Raise Filipovne. Pa še nikoli nisem videl Raise Filipovne. Niste videli? Pa jo še boste. Boste videli, da jo boste videli. Lahko da celo vsak hip priteče sem. Zagotovo bom govorila o tem, kako so vsi navdušeni nad njeni trebu. Samo, da se na njih nasilo, zakaj pa. Njen trebu je čisto poprečen trebu. Verjemite. Pa še to, trebu ni obraz. Po večini ga sploh ni videti. Obraz pa je nasprotno. Ste opazili? Če tu niste opazili mesijo pocekalnikov, da sem v obrazilu lepa, bolite takoj zdaj z mano k ne in takoj boste pozorni. Pri meni doma, nad posteljo, visi fotografija. V glavi se vam bo zvrtelo. Kakor hitro boste pogledali, boste vzkliknili. Kleopatra Maksimovna, vi ste lepotica! Dajte vam je mogoče. Verjem tudi. Pa pojdiva, odkavite meni tudi, lahko napišete. Lahko napišete, kaj je napisala? Vse, kar čutite, da sem vas pogubila s svojimi čari, da naračunate na vračanje ljubezni z moje strani in da se boste zato na žalost celo usvojili. Ampak smešno, da bi vas jaz učila, da si upotekali. Vse ste sami estet, romantik ste, kaj ne? To bo vedno. No, vidite, greva, greva. Lepa reč. Žive duše ni nikjer. Pocekalnikov, ste to vi? Ne, jaz ga čakam. Ste to vi? Ne. Torej, ste vi? Tudi ne. To bo najbolj šal. Prostite, gospod Cekarnikov, ste to vi? Pokrepaj, nisem. O, ne. Seveda ne, seveda. Kadar kupite loterijsko srečko, beležbo pri riziku,
usodo, fortuno. No, taka je tudi ta stvar s podsekalnikom. Naš predragi bodoči pokojnik je zaenkrat še živ, ampak pred smrtnih poslovilnih listkov je pa napisanih ogromno. Napisani so listki kot recimo, umiram kot žrtev narodnosti, židje so me zastrupili, ali pa ubil se bom zaradi premajhnega stanovanjskega prostora. Pa tal, krivdo za mojo smrt pripišite nikomu drugemu, in naši predragi smo rumbirani v glasbi. To, to. Et cetera, et cetera. No vidite, jaz vse te listke zberem, jih predložim Semenu, katerega bo on izbral, vidite, dragi prijatelji, tega pa jaz ne morem vedeti. Je že izbral. Ustrelil se bo v korist inteligence. Ravno kar sem sam govoril. O, bo, bo, to je pa nesramnost. Morali bi delovati preko mene, kot ostali klientov. Morali bi biti klientom drugega mrliča, kaj me čakajo? Ho, pa boli, rajši vi počakajte. Kar se tiče naše inteligence, gospod, se ne more več čakati, veš? A tako mi nam vaše lahko pa čakamo. Kaj pa sveta umetnost? Sveta umetnost, umetnost, zakaj imate vsi polno usta umetnosti? Te sadki, tu trgovina umetnost! O, kaj vse govorite? Trgovina, trgovina, trgovina! Da, danes je tudi umetnost trgovina! Kranti! Mi, pisatelji, živimo muzikantsko življenje. Vrč čas sedimo za neko klinčevo mizo in igramo tuš. Tuš za gospodarje, pa za rajo. Ampak jaz hočem biti bobnar, jaz hočem biti tolsto! No, mi bi radi, da bi vsaj malo pomisli raz, da bi načurali z nami, če ne drugega. Dobiti moramo mladino. Že, ampak kako, kako si ideja bi kral? Spomnite se, da smo dopočili čas. Včasih so ljudje imeli idejo in so bili pripravljeni za njo umreti. Dan danes pa ljudje, ki imajo idejo, noče umreti. Proti temu se je treba boriti. Dan danes nam bo, kar napoli prej primakuje ideoloških mrličev. Mrlič naj spelje vodo na naš. Kot vi ste reči na našega. Ne, ne, reko je na našega. Pa zdaj na našega. Na našega. Na našega. Na našega. Na našega. Na našega. Najbolje naredimo, da to vsi skupaj fino izkoristimo. Oprostite, to je pa prekleto malo, a za vse nas en sam mrlič. Ne, mogoče pa ima le prav. Ker za nas ni važen mrlič kot tak, ampak je važno, kaj od njega ostane. Od mrliča ne ostane nič. Ostane! Pa kaj ostane nič? Sveta duša. Črviček, kolega. Vidite, v temu je što vse. In kaj ne bi pričel ta črviček? Še ne izpovedati pri najslabotnejšem. Poznate mogoče Fedjo Petun? Ne. Sjaj. Pozitiven tip, ampak to rahlo odložen. Vanj je potrebno naseliti črvička. Vse viste, kako se črvi zmožujejo. Tu ste prišli k meni? Thank you.
prtljago. Maša! Zlikaj mi hlače, jutri jih oblečem. Ja, kaj pa ti bojo hlače, kam pa greš? Grem na... Se pravi... Zobil sem zaposlitev. Res? Kakšno? Kdaj? Jutri ob 12. 12? Kakšno pa za časno? Ne, kažete, da je zastalo. Res? Joj, tako je ti povazdikali. Ma meni, kaj ti? Jutri ob 12. Kaj bo zbalo v pol eni? Kako že pet čez 12? Joj, kdo bi me kot govori na to vprašanje? Kdo? Simeon! Simeon! Se vas ne bomo ti zdaj, če malo posedi pri vas. Kdo? Tale. Prišel je k njej, pa so njena vrata zapahnjena. Naj malo posedi pri vas. Jaz sem v tem hitro poiskala njegovo teto. Čisto nič vas ne bo motil. Zelo tih človek je. Ja, naj se Čigava si, in duša mu odgovori, podsekalnikova, si trpela, sem, trpela sem.
Dobro, zdaj pojdi in zapleši. In duša gre in zapleše. To razumem. Kaj pa? Kaj pa če je celica prazna? Kaj potem? In kako? Kaj pravite vi? Obstaja to smrtno življenje ali ga ni? No, povejte mi prosim. Obstaja to smrtno življenje ali ga ni? No, pa sem vprašal. Obstaja to smrtno življenje ali ga ni? No, povejte mi, ali obstaja to smrtno življenje ali ga ni? Povejte mi, ali je... Thank you.
In čudno križajo se poti, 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 poti. Ne najdeš tople dlani, pozabljen si. Prehodiš mnogo puščav, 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 puščav. Nikjer ne najdeš oaze, se, se, se. Pa vendar viš, da nekje smeti možno glav. Voditelji, stopite k svojemu dragemu voditelju in
sedite tik pred njega. Vprašajte, kaj ste storili za svojega podsekalnika? Na to vprašanje sploh ne bo znal odgovoriti. Ker niti tega ne ve, da obstaja neki podsekalnik. Podsekalnikov je! Je! On sem jaz! Si ti! Tamle zadaj me ne vidite. Uspel se bom do tako grandioznih tem, da me boste videli od vsega vsod. Če ne življenjem, se bom uspel smrtjo. V imenu vseh nas jim bom povedal odkrito in pogumno. Povedal jim bom, da odhajam v smrt za... Za? Za kaj? Da umiram... Vem ti, kako da je pomen, zakaj ne zakaj umiram, ko še niti svojega poslovilnega pisma še bi se prebavljala. O, kako! Bomo vse uredili, gospod podsekalnikov. Čakajte, čakajte, takole. Izvolite prebrati. Kaj je to? Ja, pa saj piše, no. Zakaj ne morem več živeti? Pa to. To me že dolgo zanima. Lepo to rekuje. Prepišite tukaj z enim kurjem. O, jo, na kurjem. Mi vas ne bomo motrili. Mi ga ne bomo motrili. Maestro. Ne, pridite, plačite. Zakaj ne morem več živeti? Klicaj. Naprej. Ljudje, poglejte zgodovini v oči. Je to napisano? Ha? Poglejte zgodovini v oči. Pa to je čudovito. Kakšna lepota. Dragi moji, kako strašansko ljubim lepoto. Dobreste, veste mi ljubim lepoto. Vsaj čas boste bruhali, Pogačov. Živaj. Jaz, odnikor mi drago. Odpira se mi, Gabiko. Sigo dolgo čas. Ne pozabite, da je inteligenca sol naroda. Če izgine, ne boste imeli s čim soliti kaše, ki ste jo skuhali. Zdravljiče in žreti cijel iz naja dobrikovič. O čem pa govorite? Čeo. Včera se je pravo o Fedji Peturinu. Sjaj, ti pozitivan, ti iz vamba že. Črvičko, Bog te je. Slišala sem, da ste bili v zamejstvu, a to drži. To je. Kje pa? V delovskih četrtih Francije. Francije! Povejte, v Franciji v tej sezoni no, kakšne prsi nosijo parižanke? Bolj tako majhne ali bolj velike? Majhne! Vsaka kakor pač more, po svojih dohodkih. Nosaj, to se mi nisem. Paradis, kaj pa pri nas? Pri nas mora se vdama z dohodki. Pa kako z njim, zvidite tako, kako še je. To je, vidite, isto, da kar umira. In še podpis. Ja! Umrem tako ali tako? Ja!
bo. No, lahko rečejo dela, ni pa smo spet tam. Oh, Maša, no, zdaj je toliko dela, da bi je dovolj za vse ljudi na svetu. Samo poprijeti je treba. Ja, dobro, ampak zakaj potem ne delajo vsi? Ja, no, to pa je tako zaradi protekcije. Ja, zakaj? Ja, vidiš, ker je toliko delovnih mest, da ni protekcije za vsa delovna mesta. In tako se zgodi, da ostane delovno mesto nezasedeno. Ampak, ker Semjan protekcijo ima, se bo službo zanj gotovo našla, ne skrbi. Oh, je možno, da bomo spet dobro zaživeli. Oh, Maša, bomo. Kaj pa je to? Smo. Znate naslovljeno, daj, ti preberem. Ja, hvala. Spoštovana Serafima, pika, ko boste prebrali to pismo, me ne bo več učili. Kaj? Vi pravite previdno Mašo? Kaj se to pravi, kakšno Mašo? Ne, moj prehodni plan in cigarete, co pošlite vratu na jesenice! Dahni, vam je Dahni, sem Dahni, vam, sem.
ura ob 12. Maša, stoj! Kdaj sem prišel sem? Nisi prišel, ampak so te privlekli. Kdo me je privlekel? Neke čudne ženske. Že davi, ko sem drajsala čez brito po cerku, sem ga opazila, ja? Ja, da sem to zavrnila. Ja, kako to, kako to? To smo jokali, jokali. Da sem to zavrnila. Ja, kako to? Po česa pa je izdi? Sam se je, sam. Sam se je, tako je vrodno. Zakaj se je? Zakaj? Jasno je vendar zakaj. Jasno je, jasno je, sem. Ta dami so pokojniki, ko drva, ko drva. Zažigajo jih, Bog se da so spili. Ja? Žigajo jih. Ko pa pride dan stajenja, pa ni ničesar, kar bi vstalo. In vas jok in stok bo prepozen. Aleluja. Dovolite mi eno skromno vprašanje. Kdaj nameravate poravnati moj račun? Račun? Zakaj že? Aleksandar, Aleksandar! Stvar je jasna. Pokojnik leži na mrliškem odru. Na plano zbirarje. Ampak, oprostite, vi tudi niste izpolnili sr svojih vrčil. No, kako da ne? Jaz ste morda razložili pred smrtno pismo. Prijatelji, fotokopirni stroj dela brez prestanka. Je torej ga začite širiti med ljudmi. Saj! Štrelje počil! Naj ga slišijo! Soči! Ja,
Torej, po vašem imamo računati z velikim odmerom? No, jaz računam z njim, oče je bil, čeprav vse malo pohidne. Moramo vse zadeti, da je naš pokojnik, ne bi ne vem, kako znamenit moža, če bi se nekaj dobro mesto. O tem smo že govorili za naš nekaj pokojnik, Njegova taža ste, recite mu ne utihne, pokojne, tišati ga je treba.
Prasec umazen. Zlasti mi rokami si na grobi skopal, sam pa si se odločil živeti. Ja, da. Lepo čakaj. Sam pojdem po gobe. Tebe pa spravim pod nož. Zagotovo te spravim pod nož. Oje, ustreliti kaj treba. Oje! Daša, se razima pa kaj je govorio. Kako je to mogoče? No je, oprostite mi, kaj sem zakrivil. Vse, kar ste zapravili za mene in za tebe, vse vam povrnem. Vse povrnem, ko ste videli. Še omaro bom prodal, če si. Hvala, se odpovem. Marija bo delala za vas. Ne, če Daško pošlem delati v rudnik. Če hočete, bom beračil, za vas se bom pustite mi živeti. No, soferno. Fuj, no. Je rekel, fuj. Naj stopi naprej! Vrate jo! Porabite jo! Porabite jo! Ste se ustrašili, prijateljšti, a? V čem je moj zločin? Niti najmanjšemu hrošču nisem nikoli nič hudega storil. Čigave smrti sem kriv, naj stopi naprej! Fejda, petuni se zdrav.